pobral deževnikove drekce. Zdaj so po teh, tam ki je fejst vlage, tak stolpec naredijo. To se pa je malo razdred. Taki veliki stolpci pridejo tudi. In tole bomo zdaj naredili za sadilne lukne. Pripravili mešanco, ki jo bomo dodali v sadilne lukne. Sadili bomo trto, kivije, fige, različne stvari, ki so že nekaj ukoreninjene, nekaj bojo kar potakenci direktno v zemljo. Zdaj pa, da bo to čim boljš, bomo dodali, res smo se potrudili, da so sami drekci od deževnikov, tole bomo dodali mikrorizo noter. Sem, da še povem o teh deževnikovi drekcov, ne? Pri deževnikovi drekci pa štašutke, ne? So pravzaprav za rastlino, glavne sestavine so zemlja pa drek. Torej, deževnikovi drekci so pa to sinteza tega hkrati, torej je drek in zemlja hkrati, ker deževnik je organske stvari v zemlji, humusa in ven serijo najrodovitnejšo zemljo, ker ima zelo dober balans med... Pomešana z encimi, ki so v njihovi prebavnem traktu. Tako da to je, ta zemlja, ta prst je res obogatena z mikroorganizmi, ki komaj čakajo, da pridejo še do vode in obogatijo zemljo. Res obogatijo z mikrofloro. Na kratko živ zlato za zemljo. No, zdaj naredimo tole mešanco, dodamo noter evo eno žličko. Eno merico bomo dali mikrorize. To so... mikrozne glive, ki pomagajo, ki naredijo simbiozo z zelenimi rastlinami in jim pomagajo delati koreninske sisteme. To naj bi koreninske sisteme povečali tudi za 400-krat. Torej, poveča tudi pridelek in kvaliteto do nas na splošno. Veliko, veliko, veliko prednost rastlinam damo s tem, če obogatimo to z mikrorizo. Ja, glive so namreč splet v ekosistemu. Kot internet delujejo za prenos, topijo minerale in omogočajo, da lahko rastline usrkajo rodnine. In povezujejo in tudi omogočajo komunikacijo z rastlinjami okolje med sosedi, da se dopolnjujejo med sebojno in sodelujejo, ne pa tekmujejo. Naslednja sestavina noter? Tole bomo dali Organic Nutrients, Big Plant, izboljševalec zemlje in biostimulator. To je gnojilo iz iztrebkov ličink mokarja. To so isto dodane mikroorganizmi, shinin, glive, 100% organska zadeva, pa koristne bakterije so noter. To je ekološko sprejemljivo. Delamo samo s takimi stvarmi. Torej, tukaj imamo komponento živali, živalskega kraljestva. Poleg deževnikov. Zdaj namreč kuhamo pojedino za naše rastline, za rastlinsko kraljestvo, ki je kompatibilno oziroma drugi pol človeštva. Namreč skupaj imamo usodo z rastlinami, pravijo indijanci, ker namreč kar one izdihnejo, mi vdihnemo in obratno. Tukaj imamo drevo življenja, one so mašinerija, ki nas hrani, dela kisik, dovaja kozmične energije na svet in tako naprej. Ne? Preko svojih krošenj na konstelacijo zvezd in korenin na konstelacijo kristalov po zemlju. Poslednja stvar, ko bi ne motel. Sedaj bomo dodali še guano. Tole bomo dali na topirjev guano. Zakladnica mikroorganizmov. Na topirji se hranijo z razno raznimi insekti v zraku, ki pa so polni mineralov. Blato je res od na topirjev iz jam. Je res zelo, zelo kvalitetno gnojilo. Kar ene dve take. Res kvalitetno gnojilo. Glavno modelamo vsemi s te gnojili, ki so, njihova lastnost je, da povečajo prisotnost mikroorganizmov v tleh
Torej, pomagajo rastlinam, da živijo simbiozo, da so res prehranjene tako, kot je treba. Tole pa je zeolit. Tega, to lahko malo pokažeš, tole ima celo slovenski je, torej vemo, da niso neke jedrske vojne, kde bi vleko na sebe radiacije, bila tukaj pri nas, tole je iz Žalca, kjer ga kopljajo. Res super, mislim, da je 65%, ni čist tako, ni tuk čist tako, kateri drugi, je pa noter po analizah bilo videti, da nekaj kremenčevega peska, ki pa tudi ne škodi, pa potapnenec, pa še te zraven, verjetno. Z ulice se zgodi, da se naredi ob stisku plinov v podzemnih plinov od magme, in nastanejo kristal in to pol se koplje, tega je kar dovolj. In to razstruplja zemljo, kadar je zemlja bila zelo zastrupljena s kako kemijo, da se je to intenzivno delalo na teh tleh, je tudi do kilo 200 na kvadratni meter primerno dat, kar bo naredil tla spet rodovitna, zelo, zelo pospešiti cvetenje. Res zelo primerno za vsa tla, ki jih želimo dodatno, zelo primerno za suha tla, ki jih želimo dodatno imeti bolj vlažna, veže na sebe več kot enkrat toliko vode še in jo počasi oddaja v tleh rastlinjam. Res so noter minerali, lahko malo pogledate si na žaklo gor, kaj je vse noter, nisem se vsega napavljal tudi glih, ne. Zelo v redu, zelo za razstrupljanje, za vse, kar cveti, za drevesa, za sadjarstvo. Poveča zelo pridelek? Zelo poveča pridelek iz zdrave rastline, tako kot guano netopirjev, zelo zdrave rastline so produkt uporabe teh sredstev, ki pa so isto v ekološko sprejemljive. To je naravno, to je skupano iz zemlje, z ulic, iz zemlje pač ni kemično narejen, super je res. Je namreč kristalizacija plina. Še dodamo, še zadnjo sestavino. Tukaj imamo še eden zelo pomemben element naše pojedine za rastline. Tukaj imam pa doma narejeno dušeno oglje, tega s pločevinkami v peči. Dušimo oglje, vejce, organske stvari, pač tudi kosti lahko, ker ima še več mineralov, dlje časa zdržijo. Polovico manj goriva porabimo za kurjenje, ker se namreč sprošča lesni plin. Takole se naredi, tole je bila predpriprava za to. Boš ti povedal, ja. Prosim. Torej, tako dobimo konzerve, če imamo peč večjo, lahko dobimo v pizzerijah odpadne konzerve od pelatov, ki so veliko večje, več volumna. Tukaj zdaj trenutno imamo žagovine, nafilamo s pokrovčkom, zravnamo rob od pokrovčka zravnamo in pritisnemo na kup žagovine, da se lepo upne noter. Postavimo v peč in uro, dve dobimo ven. Ko plamen konča bruhati iz konzerve, imamo dušeno oglje, ki ga potem cepimo s čajem, s kompostnim čajem, ali pa ga vmešamo kompost, ker namreč, če ne bi eno do dva leta celo kradli hranila in vlago rastlinam to oglje. Ne. Zato ga torej okužimo in potem tako namočenega s kompostnim čajem, tudi domačim encimom lahko, fermentiranim urinom, in tako naprej. Omogoča čudovito zadrževanje vlage v tleh minerale, torej nudi in pa predvsem glavni element oziroma kvaliteta tega oglja je, da ima veliko poroznost, namreč 1 gram takšnega oglja ima toliko luknic notri, toliko takšno poroznost, da če bi odprli te luknice 1 grama, bi dobili 400 kvadratnih metrov površine.
kjer so torej mikroorganizmi, ki pa so glavni za prenos hranil v korenine, naselijo in lahko trajno živijo. Tudi če je suša, tudi če je vode, če jih spira. To je njihova hiša. Torej, to so njihove hiške, kjer bomo rekel, lahko one se s koreninami skupaj združijo. Naslednjič mogoče, kako se pripravi tudi kompostni čaj, lahko tudi z dodatki, to gnojilo Big Plant, se prav Big Plant se uporablja za kompostni čaj. To bomo povedali naslednjič, krat pa svidim je. Živjo! Živjo! Ja, lej, bo bogato, tu nas bojo zdaj res ne malo, ni zebanci. Laber, fuj.